una sana ore bla. Cosa con io troppetti stanne. Una sana ore bla. Oggi so teschke in se spanne. Da posai ciacca la. E se ho sole di esso. C'era il pive da scimbrac. Ne voglio da nessuno. Ci sto. Nei negri. Soi po' me. Ti cambiano. Stiamo giugliene. Però se ne sa niente, ma una scena o un plan. Hvala, potrudil sem se po svojih najboljših močeh, ampak Janovo popolnost res ni lahko zadet. Ni nastala kar tako čez noč, kot recimo nos naše ljube Helene Blagne. Ne, ta popolnost je plod trdega dela, plod mnogih eksperimentov. To so bila leta iskanj, ko je hodil od pekla do raja in vse to v eni hotelski sobi. Mislim, da je bila 102, ne, Patrik? Pot je pa polna solz in smeha, ampak že od nekdaj je pa delal srcem. Ni srca, brez srca, stoletja že sveta dovrti. Tu sem jaz, tu si ti. Trise elektrije in kralala. In če se najde nekdo, ki bi jo meni prilagal, povej mu končal bo s tabo, si ne ve. Daje si smek in solze, dolga je noč, dan je za spal. Solje, niti sekundo, noće mi sam. Do najpada, sad da ti imaš mene rana. Do najpada, esta noće bailamo su na plaga. Diamanti nastanejo samo pod največjim pritiskom. Pritisk pa so ljubiteljem sodobne glasbe dvigal Janovi začetki. Danes do popolnosti obrušen Dragulj je na začetku zgledal samo kot navaden kos škofjeloškega dolomita. Pa začnimo, kjer se vse začne. Seks, formula, ki reši te. Vseh za blok, oblok in smot. A, ja. O punce, a kako pride s pomladanski čas? V posteli si z njo zavit v mraz. Deklica si greje lasten jaz in ne ve, kako je tebi mraz. In takole čisto sama ne hoti, zanimiva misel vate se zazre. Ej, dva pa čem si še ne dve v mislu, a? Ideja, ki se porodila je, takoj po tvojo kožu se zažre. In res takole človek praša se, zakaj pa ne? Ker ne, stvari so tri. Ja, ja. Najstvari so tri. Ja, ja. Najstvari so tri. Ja, ja. Najstvari so... En, dva, tri. Kaj ste se, punce? Ajaj. Jaz bi eno kremšnito, da veliko kremšnito, ali pa mogoče dve kremšniti. Ja, ker dve bom kremšniti, ali pa tri kremšnite. Ja, tri bom pa po kremšnite. Ja. Tri, po papcu sem, zato ker najstvari so tri. Ja, ja. Najstvari so tri. Ja, ja. Najstvari so tri. Ja, ja. Najstvari so tri. Najstvari so tri. Kako da preštejem? En, dva, tri.